obrnite. In bomo malo odštevali, tako da bo ognjemet vedel, kdaj nas uboga. Da smo zmerjeni, od 10 do 1. Ajde, dajmo, pripravljeni. 10, vsi skupaj, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zdaj!
dobro se poslišali, Darjo Žagar smo slišali, prvo vrsto tukaj vidimo in slišimo, zadnje vrste tudi, a smo pripravljeni na naslednjo glasbeno točko, da vas slišam. Tole